Tisto, kar se dogaja, je, da ljudje vse bolj razumejo politiko kot nekaj, na kar morajo sami vplivati. Ali pa, kjer sami morajo občasno na zelo jasen način povedati, kaj si želijo, ali pa vsaj, če se ne sprejeli. Referendumi, ki smo imeli, so jih je možno na ta način interpretirati. In tudi seveda to, da zbereš 10.000 podpisov v 3 dneh za volitve, pri čemer veliko ljudi komentira, in mislim, da zelo resen komentar, ki to moramo vzeti zelo resno, da so za volitve samo še rajni propiče bi imeli ljudi, koga voliti, ne. Ampak mislim, da vidijo, koga bi lahko volili na teh volitvah, ne. Ki jih ne bi, za katerega bi verjeli, ne bo ponovno razočaral, ne. Ker vsakih je že kdaj od teh, ki bodo kandidirali, verjetno. Tako da, ampak tukaj je eno zelo resno sporočilo. Ljudje počasi razumejo, da enostavno, ali pa čutijo, da smo v situaciji, v kateri ta normalno posredništvo v družbi ne deluje več. Hočemo res pravim, neko medijatorstvo med političnimi odločitvami ali pa neko politično elito in pa ljudmi, ki ga upravljajo, recimo sindikati, ne, zato sem s tem začel, ta zadeva zelo jasno propada. In te, ki so vedno, ne, mi smo se v Sloveniji vedno hvalili, da smo družba konsenza, da smo večino reform speljali z nekim širokim konsenzom, tiste, ki so bile tranzicija, tudi prevzem evra in podobne zadeve. Ta konsenz gleda približno tako, ne, da se ključni zastopniki ljudi med sabo dogovorijo. Ne. V Sloveniji zelo dolgo časa verjali, da pač če so se sindikati, delodajalci, vlada, največje stranke, ključni mediji, ugledni profesorji z ekonomske fakultete, pa še kdo dogovorili, da je neka stvar zadost dobra, da jo vsaj tiho podprejo, potem je ta stvar šla skozi.